9,2. Ja. Ik ga die. Oh, fertig. Fertig. Adieu. Dat kan die, fertig. Šefica, ja. Adieu. Oh. Toparis, Cayenne. 9,2, pa da kadi. 10, pa da kadi. Ja, adio. Čekaj malo, kaj jutri je prvi dan poletja, ali ne? Ni 23. No? Da snavim. Je to vem, da je tako 21, tu nekaj. 21, bo 23, ja. Samo, to je zdaj prva epizoda po naši ljubljanski seriji. Ja. Mislim, da je Folko bila všeč ljubljanska serija. Ja, po moje. Kako se sama zdaj, to je podcast, ki smo v Ljubljani snimali? Super, meni si. So bili super. Verej so bili, tak. Sem mislil, da je bolj naporno palo, čist verej. Serija se ni bilo tak tav. Ker je še posebej z prvim pa drugim gostom je beseda lažje stekla. Mm-hmm. Vse tak se je meni zdelo. Jaz snemam bi trikrat sam snemat v enem dnevu, tako da bi sami snemali trikrat. To takrat tak ne, če se ne imel kaj za meni sploh. Ja, sad res je, kaj bi se zajedil. To če se bi imeli, po mojem ne imel. Je dobro, ne, lobi edino, tako da bi se menili 6 ur, pa bi vrezali na 3 dele. Ja. Če bi se imeli, ampak te bi mogli veš tako pol leta, se ne smeli vijati. Pa se ne smeli nič povedati. Pa bi lobi prišli sem, pa bi slala 6 ur menili. To je vreme, veš, njim klemno pa pač na dialogu, ne, to je po mojem njim tako ful lažje. Veš, mislim, ne, nič video, pa se pač enkrat na mesec dobijo. Yeah. Pač mislim, nič video, okej, okay, se nekaj video, ne, ampak yeah. Pač se po mojem njim je tako ful lažje nekaj tako meni. Mm. Plus to, da imajo pač milijon vprašanj pa tega, kar jih mi nijamo. Zakaj ima to? Zakaj nijaš srajce? Zakaj nijaš srajce? Ker je nija v Mariboru. Aha. A doma imaš srajca. Sem pa mislil iti pred podcastom domov po srajca. Samo ti nisma dovolila, da greš domov po srajca. Jaz se srajcami mi, kaj si rekel, da nakazujemo? Jaz ne nakazujem, da je vse poletje začelo. Baj. Ja. Adio, stari, jaz imam srajce rokom poletje. Cool. Respekt. Spoh na morju. To res moraš, Tomža je bil goated na morju za srajca. Ko je prvo leto, ko smo bili, veš, pa samo on imel srajca. Ja. Saj res bo takrat ni imel noben srajce. Po je Tomža nosil srajce, pa je on vse baby, kaj doma, ne? Veš, kaj so vse bile tako, no, ja, ima srajce gor, ne? Tomža je bil pred trendom, pa so vse leto vsi naenkrat imeli srajce, jaz imam tako šekasto. So še moram neko tako lepšo kupiti. To je teden smo bili v Ljubljani na Rožniku. Ja. Kaj ima to, kak si se imel? Žal mi je bilo, da sem šel. Baj, tak i safer ti je bil. Fajn je bilo spet kolegice srečati, vidjeti. Ko se že tako dugo nismo videli. Ja. Ne, res je. Fajn je bilo skoriti. Samo, mislim, zapravo se neki dnar brez veze. Tako ali tako nijem dnara. Fajn se nisem imel neke. Spoznal sem par ljudi. Če si Bojčija. Povej, kaj ti je Bojči povedal? Kaj ti je Bojči obljubil? Bojči je rekel, da prija na podcast, ne? Ja, sicer, evo, to zanimljeno, mene more konfirma, ker tebe ni bilo tam, ko se je to zgodilo, mene tudi ne, ne? Mislim, tam smo bili tam, ampak nismo bili skupaj, ne? Ampak Mato to je, Bojan Cvjetičanin rekel, da on prije po križankah na podcast. 100%, ne? Da prije po križankah. Pač ne zdaj, na se ne dam po križankah. Aha, pa po križankah pa prije na podcast. Po križankah je on na našem podcastu, ja. Da nam da exclusive intervju. Po album, po dropu drugega albuma. Subscribe-aj se. Subscribe-aj, stari, ker to septembra. Reminder. Reminder si naredili, ampak pač jaz ne tega konfirmam. Jaz tudi ne. Potom že to smo ti. To ti nosiš zdaj to. Uh-huh. Di se zmenil, oktobra, bai? Septembra. Oktobra, septembra. Ne kak septembra, oktobra. Kako češ? Odvisno, kako gledaš. Odvisno, ne. No, kako je tebi bilo? Inak bilo, ti si sprožil to. Ja, meni je bilo super. Plan je bil, da grem drugi dan na, na eno pijačo z eno direktorico, enega podjetja. Pa ni šel skozi, ampak koncert pa bil fulvrej. Toto je študentske, čakaj, to je meni ful vrej, v Ljubljani. Do zdaj je bilo vedno. Na Škisovi smo tudi bili. Je bilo vrej. To zdaj na Rožniku je bilo vrej. Na Škisovi smo kar nekaj folka srečali. Ono, ovo podcast bez filtra. 7 jih je bilo. Več. 8? Več. 15,000 ljudi je do tebe prišlo, ne. Pa ti kaj reklo. Je bilo. Ja, skaj se smo jih, je bila 7-8, da se prišli pa, ovo podcast bez filtra. Hvala vam.
Res, ja, nismo se še na podcastu za, za dva jurja. A, samo res, ja. Dva jurja vas je že. Če ne followate Instagramu, niste videli zahvale, ker tu se še nismo zahvali, ampak ja, hvala vam za dva čuka. Subscriberu. Ti zdi, že niste subscribani, pa? Subscribate pod video. Okay. Tu je za statistics, koliko še več ni subscribani. Kaš ga res da? Ja. Ne, že da. Pozava ga da. Ne. Ok, vri. Daj, dobili smo par nekih vprašanj. To po mojem tak... Če ne imamo to bedari, govoro, to je po mojem to vri podcast, če, ker so to take teme, ki so lahko nam blizu. Ja. Recimo. Preberi, preberi. To nam, si je, to nam je neka baby, ki je tebi napisala, ne? Pa meni tuj. Nama je v DM-e slednila, pa nama napisala to tih par vprašanj, pa sem še jaz nekaj malo preoblikoval dopisa, pa nekaj tak malo dopis, ja. Kaj nas je vprašala? Je bilo vprašanje, če data dosti na izgled, če data dosti na izgled pri puncah, pa pač rečemo tak, zajevaš. Prva interakcija. Prva interakcija, ona pristopi do tebe, ne, zdaj v tem primeru, ker ti itak bi pristopil do nekoho samo, kot je všeč, verjetno, ne. Logično. Ona pristopi do tebe, pa tak, veš, se vrejo jameta, pa to, ne. Bi recimo ti naslednjo jutro nekaj napisal, ali pa bi že takrat nekaj prvo. To je vprašanje. Dovoljuje ta možnost, da se vredijo jame. Aha. Aha. Ja. Aha. Ja, jaz dam vsaki punci priložnost. Pač meni sem bi, kaj smisel tak, da bi sodeloval malo z njo v pogovoru, pa to? Tak misliš, da bi se? To ja, ne? Se, ja. Nisi kreten, ne? Ja. Ampak tak, da se dalje razvijati. Ali boš rekel, je krajnc? Aha, moraš iti. Vun moram iti, vun moram priti. Ja. Ja, vidiš, zdaj, če mi zdaj res tak spore ni šeč, pa ne vem, kak je ona v resnici, ne? Verjetno ne. Verjetno... Ni jakih smisla, ne? Uh-huh. Mislim, tudi tako menimo, kaj dovaja, toliko punc pristopa? Kaj sem zdaj tako razmišljal, kdaj je te zbog do mene punca pristopla? Ne, se nikoli ne, samo pač. Do mene je že, do mene je že. Hipotetično. Samo do Mato, on je ful lep. Ja, do Mato ta, fuck. Do Mato ta. Do Mato ta punce pristopa. Zato sem Mato vprašal. Ja. Drugače pa je to hipotetična situacija, ja, kaj bi naredil, če je punca pristopla. Slučajno, če bi, kjera. Slučajno. Mislim, ne se bat. Če smo všeč, zgoba nema. Ja, samo ne, pazi. Ti si zdaj rekel, da ti do nje ne bi pristopil, če ti fizično ne bi bila privlačna. Ne? Torej, če ona tebe vidi, pa ti nisi do nje pristopila od sklepa, da ti, ona tebi ni fizično privlačna. Ampak to, kaj je on rekel, ni zdaj 100%. Ne, ti do vsake pristopiš, kaj ti je všeč, tebi ja samo pripička, pri puncah. Pardon. čekaj, kak zdaj? Ne razumem. Ja, da ne do vsake pristopiš, kaj ti je ja, to je res, ja. Všeč, ne? To je res. Vela, da ne do vsake pristopiš, ja. Ja, do no, okay, teba, malo jih pristopim. Ok, teba si, do, tak, ne, si dovoljujeta, da bi bila, imela nekaj dolgoročno z neko, ko ti ni... Če ti mora biti full všeč? Ne full všeč, to je slavo. Kako bi to vprašal? Kaj pa, hočeš vprašati zdaj? Ti mora biti fizično privlačna? Ti mora biti tebi osebno fizično privlačna, ja. Če hočeš kaj imeti z njo dolgoročno. Kaj za misel vprašati? To je po mojem fakt. Ja. To je dejstvo, ja. Ne more, ampak mislim... kaj pa če se tak dolgo družiš z neko, ne? Ja. Ker se pač skupaj v eni skupni družbi, ti bi lahko postala kasneje všeč. Če bi... tebi postane všeč... Ampak voda. Ja, ampak samo... Všeč ti je zato, ker ima vrej fore, ker ne vem, zna dobro z besedami, pa tak, ja, ne vem, pozorna, pa to. Te lahko to prepriča. Ne vem, gledaj, jaz se pustim presenetiti. Ampak v tem trenutku, pa žal ne vem, ne vem, kaj bi rekel. Zaj... Ja, ampak taj bi motli nekaj malenkosti. Pa... Pogriženi nohte bi te motli. Voilà. Torej, če bi bila vrej vibe, pa to... Samo ti bi tak, jo, zakaj ima pogrižene nohte? Jaz pravim tak, ne, tako sem prepovedal, od tega bi gledalci niste čuli, da je to perfektna šansa, da sta vidva ful dobra kolega. Mislim, če ti ni fizično privlačna, ampak ima dober vibe, sta lahko odlična kolega. Skup pa ne može biti z nekom, kaj ti ni fizično privlačen.
Ja, ampak, kaj lahko tebi ona postane fizično privlačna? Kaj je lahko neka punca, ki jo vidiš, da ni fizično privlačna, te lahko postane fizično privlačna tudi? Ja. Ja, ali pa lahko mi je malo fizično privlačna, ne? Pa ti postane ful fizično. Pa je postane ful fizično privlačna. Se strinjam, se strinjam. Ja, pa lahko pa je ne fizično privlačna, ja. Pa postane fizično privlačna. Če je lahko ne fizično privlačna in ja. Ti pol postane fizično privlačna. Se to je Krajnce rekel. Ti si rekel, malo, ti si se popravil na malo fizično. Torej tebi lahko te, punca, da te domače čist. Povedano, ne dobra. Ne dobra in ja. Ti lahko pol postane, če čas je ful dobra. Pa, jaz mislim, da meni. Jaz mislim, da lahko. Ja. Tak na long term 100%, meni je to nah, 90% je potem tak, kak je najni odnos, kak ima personality pa tak, njen karakter. Kaj pa je drugi 10% fizični zgled? Ja, ampak to pravim tak res na long term, zdaj če se pogovarjamo o eni noči, ne? Ja. Ta je to druga zgodba. Ne? Ta bi jaz rekel, ja. Da je to pol 40-70. Kaj? Jaz mislim, 70, ja, da, meni osebno, če že punca ni sprva, je tako vsaj malo dora, ja. Da mi nikoli ne. Nikoli v lajfu. Ja, pač lahko mi je ful vrej, samo pač ni mi... To je perfektno, da sta pol vi dva prijatelja, ne? Aha, tak je to. Če mi sprve ni dora, ja. Ampak res pač ne dora, mislim, so meje, ne? Da ti je malo dora, to popolnoma puščam šanso, da postane pol ti dora. Ja. To je res, ja. Mislim, da ti mora biti. Ja. Že, s prve ti že mora biti vsaj malo dobro. Ker jaz tako recimo, tako veš pomisliš malo, recimo, ko neko spoznaš, pol si tak, aha, okej, okay, toto bi mogoče povabil na pijačo, ker mi je bila malo všeč. Zdaj za neko, ko ti nila niti malo všeč, ne, pomeni tega ne in naredil. Samo, jaz sem že pri sebi parkrat opazil situacijo, kjer sem neko punco vil, pa sem bil tak, Nisem bil tako, o, oh, fuck to, pa mi res ni niti malo všeč, ampak sem bil tako, ono, obstaja, ona obstaja, ne? Mm-hmm. Ne, pa nisem nobene, ne, da mi ni všeč, pa ne, da mi je všeč, pa je skozi čas mi, na primer, postala všeč. Aha. Yeah. Ja, ja glej, zdaj, na toto originalno vprašanje, ne, bi jaz odgovoril, ja, da jaz da ne davam tak fejs dosti samo na fizični izgled. Jaz zelo velika možnost, da če je punca fluvrejo, so vibesi, so vrejo karakter, vse ono tisto, da pa da se zaštekata, da se poklopita, da veš, gre ta skup. Veš, kaj mislim? Ker veš časih, ko pač ne greš skup. Veš, kaj mislim, ne? Yeah. Veš, ono, ko imaš ti najboljše fore, vseh časov ona pa se na njih smeji, stari. Yeah. Sedi se, ama, kdaj zgodilo to? Skos. Vsaki dan, stari. Vsaki dan. Ne, pač da mislim, ako imaš dobre fore, ampak yeah. Veš, enkrat pač, Zanim puncami se naprimer pač bolj zaštekaš, ne? Tak ono, v smislu, ene se pač, ene bilo ti ne vem kaj vse na svetu narejo, pa pač nim to, kaj ti delaš, ne je bilo ne cool, ne smešno, ne duhovito, ne nič, ja. Neki drugi punci pa bi to lahko bilo, ne in pol je to pač po mojem zelo pomembno, ne? Okay, mi zdaj smo se menili, ne, če ti je ne dobra, pa ima dober vibe, ne? Ja. Zdaj pa je vprašanje, če je ful dobra, pa nije tak dobrih vibe. Če ga bi še samo to nekaj dodal. Kako je obrno mislo. Samo kaj pa, če ti je, kaj če pa je tak, kaj če pa ti je tak fejs neprivlačna, ne? Ja. Tu je še imaš odprta vrata, pol dalje. Če ti je ono res neprivlačna. Ne, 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 odprem druga vrata. Kako? Ker jaz, viš, če mi je privlačna, tak, mislim, veš, če me, yeah. Veš, tak, veš, tisto, ko te na prvo oko nič ne zmoti, ne? Mhm. Ni pa mi, ja ne, samo ni pa mi, tak ono, pa da bi tak sprej rekel, to je dobra, ne? Ja. Jaz taki postim vrata odprta, 100%. Jaz sploh kakaj taka, da viš, da ni nič narobe, ampak ti ni dobra. Ja, pač lahko je, veš, lahko je pač čist average looking, ne, to sem mislil s tem povedal. Pač da te nja nič zmoti, tak, veš, kaj mislim. Mene, če nič ne zmoti, tem je sad res, dobra. Sad mogoče, to sem zdaj slavo rekel. Na, ampak... Ja. Ja, dobro se reči. Če ne nekaj smisla pametnega reči. Na, ampak, če, kak si zdaj ti rekel? Da pustiš vrata odprta tuj, če ti na začetku ti ni privlačna. Ja. Ja. Zdaj, pač malo mi more biti, ne?
Ampak naraj pa, zdaj vidi ono z prve, tako tisto u, to ta pa dora. Dobro, jaz viš, če naredimo tako linijo, ne? Uh-huh. Tak, to je nula, ne? Ja. To je privlačno, to pa ni privlačno, ne? Ja. Do kam pustiš vrata odprta, tako do sem? Ali to, ne, ne, to, ne, tak ne, samo ne, do sem, ne, ali samo do nule? Do neutralnega? Do minus ena. Do minus ena? Ja. To je tako ono, viš, ko imaš CV, pa si za skill se vlečeš ne, črte. Ja, ja. To zdaj ni, nič da to pomeni. Na, ampak, na primer, je na nuli. Ti jo spoznaš, a oh, fuck, ona tak vrej, bam, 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 popa ti je kar najkrat dora. Ja, čist možno. Čist možno. Čet je. Ne, čist možno. Ja, evo, čist možno. Samo pri matu to pa to ni možno. Ne, jaz ne vem. Ampak jaz, po mojem mi ni. Jaz zdaj tu nam sem povem. Z prve neprivlačna... Ne, jaz mislim, da pri tebi ni tako veš. Ja, potrdi mojo tezo. Tukaj dava mato največ na fizični izgled. Ja. Čist možno. Ne, čist, ja, ja, ja. Ne, če boš ti zarekel čist možno, to je... Ja, to je cap. Ti davaš največ. Že, ko se tako pogovarjamo, ko niso mikrofoni prižgani, pa to je vedno tak. Ja. Kolik? Ja, da vidiš, da lahko vidiš, da ti rekel, da sam ja tu negi. Ja. Ti pa največ. No, čaj, kaj pa če, v resnici so zdaj obrnjene mize, ne, pa mi ja nam moramo tako lepih punc, ko jih mato dobit, pa si zdaj neke pesek v oke mečema, kak smo mi ja tako si vri. Ja. Ne, ne, jaz nisem rekel, da sem jaz zaradi tega vrej bolj, ne. Ne, vrej, mislim, kako smo mi dva taka, da... Ja, ne, to, da ima to dvije lepše, to tako dejstvo. Ne, se ni. Jaz se to imam tako malo, ne. Zdaj nijaš. Ja. Čekaj. Ok, kaj pa tak? Naprej, čaj, zapravamo obrno vprašanje. Kaj pa, če vam je samo... Ena, ful specifična stvar na punci všeč, ne? Kaj ko zanemarita, tak neke druge stvari, ki vam niso prv všeč, ali mora tak vedno biti neki tak blizu celote? Ne, naraj biti blizu celote. Lahko zanemarim. Ja, ne vem. Ja, ne. Kaj vam všeč na punci? Rit. Če imam ful male oška, recimo, bi te to fej smotlo. Ful, da ne. To meni zvoni minus. Punce. Ne, pač, ne, to kaj je meni minus. Mislim, če ima nohte take... Pogrižene. Kr, to kr zniža, ja. Zniža. Ja. Smo sem vrej nohte? Ja, se jih moram poštuc. Za deda? Okay. Ja, ok, ne, daj ti vprašaj ono, kaj si ja ti za misko, si že prej mislil mize na najobrnit. Ali bi lahko imela babo, ki je ful huda, mislim. Desetke, čeprav desetke ne obstajajo. Desetke res ne obstaja. Ampak je desetka, da. Ampak je ful tak anti. Bi lahko imela, ja, kdaj, za koliko časa, za kaj? Možda reči, ja, ne, kdaj, za koliko časa, za kaj. Samo ja, ne, ni, ne, ne, ni odgovor. Ne, jaz pa tega ne. Evo, tu pa naprimer, ne, pa bi jaz rekel, da je Tomža voditelj. Ja. Pri tem... On ne, jaz sem že bil Tomža, ne se meniti za puncami, ki so bile ono ful lepe, pa je rekel, kako je to ta glupa zdaj. Ne, tak nisem rekel. Ne, pač, ok, ti si rekel, da je glupa, ampak da je že bil, da si se pogovarjal za puncami, ki so fizično ne, ful privlačne, pa je tebe tako ful zmotlo, da so pač bile, ne glupe, ampak pač, da se nisi zaštekal z njimi, da ti ni bil pač njihov vibe cool. Znaš ga, ni to res? To je res, zaradi tega imam pojasnilo, zakaj to vem. Skaj bi si dve uri z njo meno? Ha? Skaj si dve uri z njo meniš? Skaj si dve uri meniš prost takimi? Ker pustim vrata odprta za dolgo. Ja. Ne, pač, veš kaj je fora, recimo, če mi zdaj tak, če je res tak, mi res, da je res hudo, ne, da veš, da bi velika povprečnost, oziroma, da bi večina dedov rekla, da ona, okay, ona je lušna, ne? Ne je lušna, puna je dobra. Ja, okay, teba je puna dobra, pa mi je pač jedni karakter ni vrej, me pač to onah automatsko malo odbije, zato ker jaz ponavaji, ne? Ne ponavaji. Skoro vedno, se pač rad ful dolgo menim, tudi pol tak, ko si ena na ena. Pa drugih ni poleg. Več, to je meni dosti, mi to pomeni, če se lahko z nekom tak fajn pogovarjaš, pa malo tak. Zdaj pa če že z prve vem, ne, da se z njo ne mogo meniti nikoli, ne, pa ne až teka mojih pogledov, pa... Recimo, to se zdaj pogovarjamo drugače tako bolj long term, ne? Uh-huh. Pa da recimo vem, da se itak nevam nikoli ne mogo nekaj zaupati, pa to ne, te nija smisla. Uh-huh. Zdaj pa, če vas ne recimo pijan, ne, pa
To pa nah čist druga zgodba. Ko je prisotna alkohol, je vse to čist druga zgodba. Te, pač pa veš, da boš to enkrat, ne, takrat, ja. Takrat ne gledaš to tak fest na to. Ne. Če je za neka kemija med vama, pač pol, če neki taki tension, te to odpade. To pa zdaj res tak samo na long term pa to. Jaz nijam izkušen, tako da nemo nič reči. Kaj nisi izkušen s čem? Ja, tak. Da... To, kaj sem, da je na pune dore, samo ni karakterno. Nisem še imel izkušnje. So, ti imaš taj izkušnje? A dore, ja tak, pogovarja pač, sam. Kaj ti si nikoli nisi ti pogovarjal s puncek, je bila full dora, pa je bila pač tak. To mi smo se živi. To sem parkrat samo tak naredil, kad vam. Ali pa kaj je? Pa se pa pač... Ne vem, ni še sploh nikoli dalje prišlo. Ni bilo nikoli takega pogovora. Da bi se delalo nekaj. Če veš, kaj mislim. Sem se imel, ne spuk ne spomnim se, da bi se delalo. Nilo tega pogovora, da bi se delalo nekaj stvari, če veš, kaj mislim. Ne, nič, da veče sem se imel, da je tako babo, da mi je tako ful ante bila. Aha. Ful doro pa ful ante. Samo mislim, zgodbo ne, ena noč. Ja, ne, to če smo realni, to je pač, ja. Okay. To za nas imamo zdaj nekaj, ono. Samo razen, če je res. Višče pa je fejs. Kaj boš te zdaj rekel? Kaj? Devetka? 9,2? Desetka, ne, da bi mi ocenjevali punce z številkami. Ne, ne, če je ful tak... Če ima res tak slabo... Če je tak res slabo, ne vem, njeno obnašanje pa to, ne. Ja, ok. Pač ne, ne. 9,2 je, ne? Ja. Najvišja možna ocena. Najvišja možna ocena. Ja. Ok. Tak, ker 9,5 je že tak, to je tako, 9,5 je tako... Je gor za okroži. Ne, 9,5 je tak vprašanje, če obstaja, ne, 10 ne obstaja, ne. Zakaj ne obstaja 10? 10 ne obstaja, zato ker nikoli ne more biti čist, vse perfektno, nikoli, ni šans, ne obstaja. Fizično, gledano, ne ja zdaj tu gledamo, vibes je. Samo fizično? Ja. Uf, ne, ne vem, če bi lahko zdaj naštel desetko. Nekdo, ko je... ko ima, ja, to bo zdaj bo tako rekla, to je zdaj neko bluzanje, samo nekdo, ko ima eno punco, res rad bo rekel za svojo punco, da je 10%, 100%, to ti je ja, lahko garantiram. Subjektivno gledano. Ne, ni subjektivno gledano. Nekdo, ja, subjektivno nekdo, gledano. Ko ima, ja, to je subjektivno gledano. Mi smo za objektivni tukaj. Jaz sem za sebe pravo čist subjektivno, svojih izkušenj. Ne, ja. Jaz si pravim, da če mu jaz ima punco rad, ja, ja, bo, ona za tebe 10, ne? Ja, no, ampak... Drugače pa desetke ne obstajajo. Drugače pa desetke ne obstajajo. Ko smo realni v svetu, desetke ne obstajajo. Objektivno gledamo. Se nisi ti že objektivno. Jaz sem že bil. Ali desetke obstajajo na Instagramu, mogoče. Ja. Vedno, vedno, če raztrančiraš situacijo. Okay, ja. Ok, objektivno, ja, ok. Desetke ne obstajajo. Desetke ne obstajajo. Ne najdeš ti punce, ki je res perfektna. Uh-huh. Ker vedno, vedno bo, lahko je perfektna, samo bo imela slabe nohte. Lahko bo, nekaj bo tebe moče umela predolge noge. Moče ti njeni prsti na nogi niso vse stari. Moče ima en dolgi prst na nogi. Pa drugače je perfektna punca. Moče ti njeni lasi niso všeč. Moče je najlepša punca, samo najbolj gnilo barvo ok. Dobro, kak te lahko? Dobro, samo... Ne, ampak pač, veš, kaj mislim. Pa ti tak ne pravim to, daj, na Instagramu se edino desetke. Ja, ok. To moram jaz povedati. Nijam food fetiša, ne? Mm-hmm. Ampak če nijam tak vsaj malo decent stopal. Ne gre skozi? No, go. Ne, ne to mi je full. Če imaš šuhe obute? Fuj, šuhe. Če imaš šuhe obute? Fuj, je kaj fuj? Ja, fuj se, da imaš šuhe obute. Ne, začnem neki šuhi govori, pa neki te vas kaj pozna, kaj smisla reči. No, že smo se menili pred, a ti si rekel, kao, za kaj si že ti govoril, pred sem jaz začel od tih mojih... Desetka, kako ne obstajajo. Jaz. Da bi imeli za ja, ja, eno ja, noč. Da to zdaj se ni zaslepiti, ja, ja, ja. Da za eno noč bi, ampak potem pa so to jaz situacijo, pa ja, 9, ja, to sem hotel. 9,2? Ja. Kadi? Fertik. Fertik. Adio, da kadi je fertik. Šefica, ja. Adio. Oh. To pa res, kajenje. 9,2 pa da kadi. 10 pa da kadi. Ja, adio. Balda. Bye bye, šefica. Ne, to se pa zalaže, stari. Kajenje pa res, ne. Kajenje pa res, ne. Stari. Alo, men gre fulki kadi, pa men gre na kurac. 9,4. 10, adio.
Podpišem. Zgodba zaključena. Če kadi. 9,5. 10. Ok. 10. 10, ne? Adijo. Noter, ne? Kadi. V objektu. Objektu. V stavbi. V stavbi. Ne? Alo, Mato, da peli me domov. Jaz bi prišel k tej spad danes. Pa si pa podi čik prižge? Ja. Krajnc. Kaj? Kaj moram priti? Režamo se? Adijo. Kaj krajnc pretepli so te? Ne, res. Baje. Kajenje pa je meni tak hudi turn off, da ne moram. Da ne moram niti za eno noč tega spregledati. Če ona kadi, kaj? Celi cajt. Ali pač tako, ne veš, če ona cel čas kaj... Ja, ne vem. Ne, sad ti ne poznaš. Ti si njo spoznal, pa si zdaj vidio, da si je po poti do če tebe doma. Če si žepa vun potegne pakl čikom, ja. Prazn. Moče ga našla, ali pa je ga kolegica dala. Moče so skup imela en pakl čikom. Te že nisne, jaz tu i nej vreče, tak živčno je. Moče pa je pač rabla en čik, ne? Ne vem, glede, ven je to pune trno. No, kaj pa ti? Ampak če je ful dora... 9,4, pa si en čik priš ga. Tak zaj ni to. Ja, tak to ti tak pretiravaš. Samo ja pa... To ne bi naredil, jaz upam vstaj milijon euro. Glej, meni so čiki največjih trenutov. Ja, vem, ampak v takih situaciji, kot jo jaz opišem. Jaz napravim, zdaj, če bi ti imel punco, ki kadi, ja, ok, se strinjam, jaz tudi ne imam punce, ki kadi. Nikoli pač v lajfu, ne? Tak gledamo, je dobro. Ba je, wow, kako pa sem opisal ono situacijo, pa gre ta iz nekega stavbe, k tebi domu, ti nisi razbral te situacije. Ker sem samo, ker sem čuo čik. Ja, pa sam. Ne, adio, fertik. Ne, ja, voljda. Zdaj, v bistvu, veš, naš celi toti, debata, zadnje tri minute, ne, ni imela smisla. Debata, ne, ki imamo mi zadnjih 15 minut, lahko hitro zaokrožimo, če se gre za eno noč, ali pa eno srečanje. Je lahko dora, ko svija, pa ne vem, lahko vse narove z njo, pa še veš vedno. No. Ja. Ok, kaj pa dolgoročno? Ni šans. Dolgoročno ni šans. Najlepša punca vseh časov. Ni šans. Tebi najlepša punca vseh časov. Pa je malo tak, malo čudna je. Ne. Če se jaz z njo, ne jaz z njo iskreno smejim, če se jaz z njo nimam iskreno fajn, ne, ajde. Dor, se strinjam. Samo... Če pa se vrne malo nazaj, ne? Pa tudi mora biti samo malo dobro, ne? Vsaj malo. Vsaj malo. Vsaj malo. Da toliko, da je, ne vsaj malo. Men mora biti zelo privlačno. Subjektivno gledam. Kaj bi rekel, bi rekla, da imamo mi trije vsi ful različna mnenja o tem, kaj je fizično privlačno? Ful različno, ne, rekel. Malo pa imamo različno. Ja. Salako fant pa punca, kolega. Brez sexual tension. Ja. Ali samo prvi del. Brez sexual tension. Ja. Ja, pod kakimi pokoji? Če se ne privlačite. Ja, evo. Fertik. Hvala. To smo hitro zaključili, stari, to je to. Ok, torej. Samo, če se ne privlačite. Če se privlačite, je fertik tega. Je sexual tension takoj tam? Prisotno? Ja, lahko je prisotno. Lahko so še ne, gledam. Mislim, ni, je, če se privlači ta. To je sexual tension prisotno. Oh, stari, torej. Ti men praviš, da čisto vse tvoje kolegice tebi niso privlačne. Ne, pravim, ne to ni čisto res. Vse. To ne more biti, ne, ni to povezano sploh. Jaz sem lahko punca, ne? Ki mi je bilo ok čist, če bi se s fanti družila. Ja. Ne? Zaradi tega, ker ti se, jaz imam kolegice, ok, tako je, jaz imam ženo, ne? Pa se družim s kolegicami, ki so mi privlačne, pa ki mi ziher bojo privlačne, ne? V preteklosti, v bodočnosti, ne? Ziher bomo... Prihodnosti. Bodočnosti. No, ki mi bojo privlačne, ne? Ampak ne boš imel nič z njimi, ampak ne, pač... Dokler boš pač, imel ženo. Ja. Dokler ni nekaj ovire. Yeah. Dokler je ovira. Ampak žena ni ovira, pol. Ti imaš samo taki respekt, pa je pač to normalno v lajfu, ker veš, ko se poročiš, a pa ko imaš tudi, ko imaš punco, ne reč biti poročen, se to zanima, merilo. Tebe ti boš videl pomajed na dnevno 5 punc, ki boš le imel tega, ki ti bo všeč, pa boš tak, si mogoče predstavil v glavi, ok, njo bi lahko, ne, kao boš tak tisto, ne. Samo
pol pač nastopi tudi, tudi rešpekt, ne, do tega, da pač tega ne delaš, ne. In, no, če imate, če z obeh, mislim, ja, spoštovanje ne, do tvoje punce, ne? Ja, ampak to moraš pač, to je logično, ne, reč. Ja, ja, lavo tak reč. Pač, spoštovanje, spoštovanje, ne, punce se malo tak zdi, ko ja si prisiljam v to, ampak pač logično je, če imaš nekoga rad. Ja, ampak ti si, ti si, ti si prisiljen v to, da te je ona zavšeč, ne, tebi je to ne, naravno. Ona tebi more, ona je tebi všeč, nisi prisiljen, da ti more. Ja, nagonsko ti si ti, pri, ne, to ja, mislim, nagonsko ja, si ti, ono. Ja, se mi si nič povedal, samo tako se je čulo, kot da si prisiljen, da ti more všeč. Ko imaš ti punco, ti more biti apsolutno všeč. Mislim, če imaš punco, pa ni všeč, tako je čim prej narazen, ne, to si mislim. To se stiljam, ja, dobro povedal. Tak da, ja, nisi prisiljen, da ti je všeč, punca, svoja. Ne, pač, ja. Rešpekt tudi govorim to, ker enak to je skoraj edina stvar, ki še te tako drži tudi skup, ne? Rešpekt, ko, ko ljubezen mine, ne? Veš to ta začetniška. Ja. Polje je pač rešpekt od drugega, pa pač to, da si se res naklonjen, ne? Drug drugega, pa da, ja, da, da imaš rad nekoga, da, da je njemu fajn, ne? Da to tudi paziš, da je njemu fajn, da je njemu vrej. Ja. Ne, to v tem smislu mislim, rešpekt. Ja. Tako da, ja, lahko je. Jaz mislim, da sta lahko fan pa punca, ne? Prijatelja, ampak Marta obada imeti pač toto komponento v sebi. Uh-huh. Da je to res prijateljstvo na takem nivoju. Sta lahko samska prijatelja? Na to sem smisla vprašan. Ja, verjetno ne, ta dolgo samska. Ne, mislim. Lahko nist, ne rabite biti bit ne samska pol, ampak ali se zaplete, ali lahko furaš prijateljstvo. Če se asi drug drugemu všeč, ne? To se verjetno, veka verjetno, da se zaplete. Ja, ampak... Ja. Tako da ne morate biti. Lahko sta, ne? Ni pa muz, da bota. Veka verjetno jaz te, da se bote pa... Ne vem, ne vem, zakaj se ne bi nekaj zapletlo, če se si drug drugemu všeč, ne? Ampak ja, pač imamo mi ful kolegicko, jaz vidim, da, ne vem, smo lahko samo prijatelji. Uh-huh. To, če si prve veš, da si lahko samo prijatelj, ne? Sicer je to vprašanje, kak je naho, z druge strani, ne? Če ima tudi tako vi. Če bada tako vi, to te sta pač prijatelj samo. Čekaj, mi že imamo mi ful kolegic. Imamo ful kolegic, ki nas ne privlačijo. Ja. Tak si misla. Ok, kaj pa... Je možno, da... Nočeš je... biti skup, pa se samo fukaš. Da, znači, zdaj čist nekaj druga. Da, je možnost, da je oseba privlačna, objektivno, uh-huh. ampak tebe ne privlači? Ne. Ne. Ja, pač so neka načela, ne, ki mi jih imamo v DNA napisane, ne, kaj je všeč, komu. Mislim, zdaj, če postaviš čist dva različna človeka, tebe je velika verjetnost. Da mogoče ne bo, ne? Ampak zdaj, če se neka družba, pa to, če vprašajo za mene, pa Tomaža, ena desetka, objektivna desetka, ne? Mm-hmm. Obstaja objektivna desetka, no, po novem. Ne? V totem svetu, ja. No, ima bo obema, dobra, po mojem. Mm-hmm. Če je ne poznava. Zdaj, če je poznava, Tomaža zihar ne. Poznava, da ne. Ne, ampak... Jaz bi rekel, da poznam par punc, ki so privlačne. Uh-huh. Ne, tak. Glej njo, privlačna je, ne? To je privlačna punca, lepa je. Ampak mene ne privlači. Vi nite najem, so vidi najem. Ja, sam začel vsa imena govoriti, ne. Tak, pač tak, da... da... Ja, daj primer, pa vam zbriso. To, ko sem rekel, daj primer, pa vam zbriso. Samo me zanima, pač. Mene je ona... Mene ona, tako če bi jo, bolj privlačna, 100%, ona je bolj privlačna punca, ona je lepša punca, ono vse, ona ima ni tak face, ne, ampak me ona bolj privlači, ko pa to, evo, kaj te zdaj to je, ha? E, to je nekaj druga. Tu zdaj, tu zdaj tako pustila, prej. To je za nekaj čist druga. To je black magic. To je, res, ta, to je, kaj je to, kaj je to? To je glava. To je res glava. Ampak, ampak kaj je to? Glava. Ne vemo. To je to ne vemo. Da je ena punca lahko bolj privlačna, ampak tebe privlači ona druga, ki je manj privlačna. Mogoče ima na tebe. Privlači to. To je karakter, po mojem pol. Ne. Nič da ne. To je glava. Ne.
Veš, kako, ko smo se premenili, ne? Zakaj je tudi, kao, da jaz ne imel one, ko mi ni vrej, ne? Ker se za ne mogo pogovarjati, pa blablabla, ne? Pa tu je ful dobro. Že zaradi tega, po mojem, ker sem mogoče imel slabše izkušnje, tak v srednji, zdaj pa, ker sem, pač, recimo sem spoznal, mislim, vsi, ne? Veš, neke punce, ko, neke taki folk, ko ti pač vidiš, da je tak malo fake, pa levo, pa desno, ne? In nikoli nisem imel, recimo tega, ko pa imam zdaj z nekimi kolegicami ali pa pač z nekom, ko se res dosti hangaš, ne? Ko vidiš, da je res vrej človek, pa pač, ne vem, se nekako pogrunto, ok, to pa meni res leži v lefu. In zato je meni tudi dosti tak pomeni, da se jaz lahko s punco tak vrej razumem. In če se jaz ne mogu, če že tako je vina, se ne mogu z njo razumeti, ne? Mm-hmm. Ne vem, po pari dejtih, ali pa tu če je full hora, pa po pari dejtih vidim, da pač in to, pač ne vem, ne morem. Skozi to. Že zaradi tega, ker pač, ne vem, po moje to v moji glavi, da pač lovim nekaj takega, ko ja, mislim, lovim. Iščem nekaj takega, ko pač ni tak, ko je bolj pristno. Kaj pa, če te ena privlači, ne, pa bi jo imel, samo ne veš, če bi jo imel. Kako ne veš, če si rekel, da bi jo imel? Bi jo imel, ampak si tak, fuck, malo smo še mladi. Kaj? Kaj da mi malo smo še mladi? Imamo eno, ko je puno dobro, ne? Samo nima ena roka. To je fora, man. Pa ja. Mislim. Toto vprašanje nam je tu ona poslala. Če bi lahko vidva imela dolgoročno punco, ki je... ne mogu me dolgoročno punco. No. Če bi imela dolgoročno bela punco, ki služi več denarja od tebe, pa je v nekem višjem, tako rekoč, karjernem statusu. Če smo si vrej. Sugar mami staje, kot je to tako. Če si nismo vrej. Gledaj, dokaj je denar na mizi. Ne, zabavim se. Ne, vada bi lahko nas kateri. Ja, to je tako, samo, naprimer, to pa se, naprimer, bi lahko zdaj s nekom, koji pa, naprimer, ima neki čist drugi mindset glede tega, ne, pa bi se lahko o tem menili po mojem eno uro. Kak je to, pa ki je to, ki to, da si zdaj ti to tako hitro rekel, ne, to je pogoj družbe, okolja, vzgoja, vsega. Ja, ker eni pa si to, ne, veš, da si en folk ne more tega predstavljati, da bi ženska več zaslužila. Ja. Jaz, naprimer, zdaj nič poslušam podcast, ne? Pa ego je to tudi. Polak ful. Ja, ampak, naprimer, zdaj sem poslušal en podcast in sem tak malo, tak, sta se nekaj menila, pa sem tak ful nisem tak točno štekal, pa pa sta dala malo nekega konteksta glede zgodnjega lajfa, pa tega, pa vzgoje, ne? In je, pol pa mi je malo bolj jasno postalo. En, dva, zelo mlada, zelo uspešna podjetnika, ne? Uh-huh. Nista Slovenca, Američana. En mislim, da je bil oba dva okoli 23-24 let stara, nekaj tukaj, ne? Ampak ono veš res, ne vem, na leto, en je rekel, da je njegova firma letos naredila, samo firma, 15 milijonov profita, pa že ne vem, nepremičnine, take stvari, on gor to full NFT, ne vem, vse levo, desno, kaj te jaz vem, vse. In ono se menila, ona dva, oba dva v smislu, kao, ne da tega ne je mogla imeti, ne, ampak da ona dva si live presavljata res kot tisto, da ti skrbiš za svojo žensko. Da ti pač... da si tisti alfa v, kao alfa v familiji in da ti skrbiš za ženo in otroke. Ne? In da v teoriji ona sploh ne bi rabila dela, če ne bi hotla. Ne? In da, ampak pa tudi obrneš, ne? Ni za to vse tako samo lepo, ona pa tudi veš, tako more delno malo pol kao tebe poslušati v tem smislu. Veš, ni za to čist ono tako samo rožice. Yeah. Pol tudi je kao rekel ono, da en je rekel, da pol, ok, pač da ne sme imeti nekih dosti kolegov, moških. Da ne sme se vedno obleč, kak se bi ona hotla. Ne sme, naprimer, ne vem, zdaj vedno tak, tak se, ne vem, pomankljivo obleč. Uh-huh. Veš, ker zakaj bi ona hotla to delati, kaj bi hotla koga druga privlačiti, ne, veš, on, ja skrbim za njo, ona tega ne smela delati, ne. In sta podala kontekst, da en, da sta oba dva odraščala brez fotra. Uh-huh. En čist brez fotra, ona, da ga sploh ni poznal, en pa v smislu, da je mama šla na razen, pa pa je nekak na silo bila malo z Atejem njegovim skup, ker je Ata imel takrat nekaj ful dosti keša in je plačeval ful nekaj private school, oni pa so doma še vedno živeli ko reveži, ne, ker je foter bil tak tu, veš, in je plačeval njemu private school, on je hodil v private school samimi bogataši, doma pa je živel v neki baraki samo z mamo pa petimi drugimi brati, pa to, ne. Oni drugi in oba dva mata familija, en iz Romunije izvira familija, ena pa iz komunistične Rusije takrat. In, na primer, pač se mi je to tak zdelo, da te malo štekaš, odkot zdaj vse to tak prihaja. Ja, taki mindseti. Ker, na primer, jaz pa se tega nema predstavljam, da bi jaz zdaj rekel, ono fakt, da se meni zdi,
jaz bom za svojo ženo, mislim, ja, okay, valjda poskrbiš za svojo familijo, pa za svojo punco, ženo, ono gor dolna, ampak ne pa se jaz za to predstavljam tako višno, da je to zdaj fiks stvar. Da ne more biti drugače. Kako punca za vajo skrbi, tak bi živela lev. Če se bom poročil na toti klasični krščanski način, bo mogla. Če bo kaj zvala na roba. Ne? Tam se zapoveš. Ja, ampak mišlo. Ja, sem kaj misliš. Bila ti živel live, da ti ne je nič delo, pa bi doma davala cash. Ne. Jaz to tudi ne. Da ne mogu nič, da ne je nič delo. Mislim, jaz bi ne delal nekaj zihar. Ja, veš, ampak tako, kako bi tebi zdaj bi, na primer bil feeling, da bi bilo ono, da bi, zdaj smo se mi tako, oziroma vse tako prvič, ko smo to vprašanje, ko sem ga postavil, se mi je zdaj, da smo tako odgovorili v takem nekem manjšem razponu, ne? Mm-hmm. Kaj pa zdaj v teoriji, da ti delaš za 900 evro, ja. Tvoja žena pa multimilionarka? Okay. Mislim, ja, to, ja, ja, ja. To gre. Ampak, ja, samo ni, veš, to zdaj ti tak na hitro rekel, moče ti malo na ego vdari čez čas. Kaj ti vdari na ego? Ti zdaj tako ful tako govoriš, tako ono, kao ono, ampak ne vem, predstavlja si, da se bolj ti sučeš v nekih družbah, tako ono, pa tak, veš, ona ima tebe tako zran, kot tak, malo tak te, zran te pripravlja. Dobro, sem, to je tvoja slika, to je tvoja čista tvoja stvar, slika. Zakaj pa ima ta bolj tak, zakaj pa je bolj taka kemija med vama? Kako ima ta vidva, je bolj vprašanje, ne? Jaz mislim, da dokaj bi ti res pač se trudil, ne, da ne izdelam žal doma, to ne, ker to si prebaral, da ne mogu nič, če jaz ne nič delal, ne, ja. Ne mogu tak, ne, pač pa hodim neki taki low paid job, ne, ja. Kar mislim, da pač kar upam, da se mi ne zgodilo, ampak recimo, ne, pol pa pač jo. Ne bi zdaj samo zdaj, ker ima ona ful dosi cash-a, pač odstran dal manj možnosti tem, da je pač, ne vem, mislim, da to možnost sploh obstaja, take zveze. Zelo težko, pa ne, to je zaredko. Imamo zrihte, nekaj. Pa to je res, ja, če je ona milionarka, te ti verjetno ne več delala, noter v zadovec tajero. Če pa, zdaj, mislim, če se ona nazove, meče vsak dan 24/7, ne? Ja. Voljda, da ne, mogu živeti samo slabo, če bi jaz doma čičo pa televizijo, že. Te pač v tebi peše oči, mi ona ne more ni zrihtala. Mato bi jih napisal, kaj mi lahko kaj zrihtaš. Na, ti moram, da jerim tepi. Ja. Ja. Hvala, da ste gledali. Naslednji podcast je mogoče z novo kamero. Oh, novo kamero, pa novim softwarom za zvok. Pa novi host. Novi host. Četrtega, veli? Četrtega hosta, momeni? Vaj. Peaky Blinder. Ajde, folk. Ajde. Subscribajte, pokomentirajte, kaj vam je bilo všeč, kaj vam ni bilo všeč. Ja. Pa se čujemo, te ne. Ti ko gledaš, pozdravimo.